Jaz bi dan te rekel še do mene, jaz po mojem ne bi naredil niti zdravnica na moji drugi plati, niti menika. Tako je, on pa še do mene bo tako, ovo, ta itak ti svoje repo te poezijske, pa to pa jaz, oh, da je, bi se meni sem tukaj slovensko poživljal, da se sprem, stari, imel sem pa eno kasijo svoje stav grozljuke, bi gor, stari, dobre, usprem pri meniku, stari, kad sem začel to brati, stari, sem, tak kot sine so šle po konče, če sem bila stara. Lema, za moja pojme je Puli mama, ti si un zapijan fotor, on je stric te scene, če bi še kakšno keto najde v mesto, bi bil še tajč. Babica pa pradedek, sta ti pa alien, med ženskami pa, da bi rekel staro, staro. Da, jaz sem še delal, da je bilo varianta, da bi v juhi, pomagaj,